Hvala, živa, pomembno obvestilo. Zelo očitno so naredili teroristični napad na Slovenijo in iz neba spustili kar nekaj strupov. Dežja, blag, praktično ni bilo nič, smo na Hočkem Pohorju in je polno prahu. Jaz sem že tole pobral, bo šlo na analizo. In pozivam vse, da danes, torek, 13. veliki srpan, poberete vzorce tega prahu po celi Sloveniji, da enkrat že zagrabimo za jajca tele teroriste, zločince iz neba in se nekaj skrivati za globalnim segrevanjem. To so vojaški virusi noter, ki jih lahko prežgejo z harpom in pričakujte zelo veliko bolanih ljudi. Vzemite vzorce. Vojna je. Vojna.